še eno veščino bi danes delila z vami in to je zaključevanje prodaje. Tisto, kar si v prodaji najbolj želimo in tisto, kar se pogosto prizadivamo. Zdaj pa sprožiti fazo zaključevanja prodaje. Naj vam predstavim en primer. Zanič mi je en prijatelj zaupal in rekel, lej, jaz sem se odločil, pregledal sem vse informacije, sem se odločil, da bom šel z družino na potovanje in sem se oglasil pri eni turistični agenciji, da mi pomagajo zbrati potem zdaj ta končni aranžma in se v bistvu hotel že kupiti, da imam upravljen pred novim letom. No in kaj se je zgodilo? Ob koncu, v bistvu je bil zadovoljen s samim potekom tega pogovora, ampak na koncu mu je rekel ta svetovalec, da mu bo pripravil še isti dan ponudbo, oziroma da bo zbral stvari. Tisti dan ponudbe ni dobil, minili so prazniki, po praznikih je napisal opomnik in dobil je odgovor. Ja, mi pa dobimo tako veliko povpraševanj in za tako veliko ljudi, delamo toliko različnih kombinacij, da se pa vsega ne morem zapomniti. Povejte mi, za katero obdobje, za kater hotel in za koliko ljudi smo se pogovarjali. In on je komentiral, pa to je tako, kot te nikdar ne bi bil tam. Kljub temu je še enkrat napisal mail in vse razložil. Kolikor vem, da danes ni dobil odgovora, se je pa odločil drugače po svoje. In kaj mi to govori? Na trgu so kupci, ki imajo denar. Želijo si kupiti, želijo si nekaj privoščiti, želijo nekaj doživeti. In naloga prodajalca danes je, da takrat, kadar pa pride kupec do njega, da mu da potrebne informacije, da mu pomaga zožati misli, da mu pomaga se odločiti in končno, da ga pripelje tudi do nakupne odločitve, da ima stvari urejene. Torej, sprožite zaključevanje prodaje in omogočite kupcem dobro uporabniško izkušnjo.